Slovenska vlada je odobrila 1 milijon evrov za nastanitev in oskrbo beguncev v Grčiji. Slovenija bo pomoč poslala v obliki postelj, odej, šotorov za prvo pomoč, grelnikov za šotore, podlog za spanje, dežnih plaščev, gumijastih škornjev, otroških plenic, spalnih podlog, spalnih vreč in šotorov različnih dimenzij. Gre za drugo tovrstno pomoč Slovenije, saj je vlada že več kot 5 milijonov evrov namenila za migrante v Turčiji.